Danes poteka prvi pohod Punskega odseka PDKRK Novo mesto v letošnjem letu. Danes se bomo odpravili na pohod po okolici Novega mesta, sicer na Kuzarjev kali in Dobravo. Pričakujemo okrog 360 ljudi, vreme bo lepo. Naša pot bo potekala ob Krki čez Loko do Cegeljnice, tam bomo nadaljevali proti Kuzarjevem kalu, nato se spustili do Bezgavca in nato skozi daljni vrh na Dobravo, kjer bo večji gor daljši počitek. Potem pa se bomo spustili do Brinja in Dolenjih Kamenc ter čez Bučna vas in čez Marof nazaj v Novo mesto. Krožno pot bomo zaokrožili spet v Čali, spet pri Tušu na našem izhodišču. Oh my god, the poem of the book.